Drage gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Sem Bojan Požar. Huda dvojna godla države Slovenije, vojaška in obveščevalna. Prva dama slovenske vojske, generalmajorka in načelnica generalštaba Alenka Ermenc, naj bi sredi marca doživela živčni zlom in celo začasno pristala v pristojni bolnišnici. No, vojska to uradno sicer zanika. Zato je njeno vodenje vojske, ki je tudi mimo tega že itak v groznih kadrovskih, finančnih, organizacijskih težavah, zelo vprašljivo. Sova, osrednja slovenska obveščevalno-varnostna služba, pa je očitno dokončno priznala, ugotovili so to namreč že mnogo prej, da so nam med slovensko in hrvaško arbitražo v Hagu prisluškovali Hrvati. In nas, kot je znano, po James Bondovsko ujeli pri nespodobnem dogovarjanju ter nepreklicno odstopili od arbitraže. Takle imamo. Vi pa gledate oddajo Faktor na TV3 in kot že veste, resnica boli, komentarji še bolj, pa smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes pa bomo intervjuvali Andreja Šiška, predsednika gibanja Zedinjena Slovenija in razvpitega povednika tako imenovane Štajerske varde, ki so ga pred šestimi dnevi na Mariborskem sodišču obsodili na 8 mesecev zaporne kazni zaradi ščuvanja k nasilni spremembi ustavne ureditve. In Andrej Šiško je danes tukaj z nami. Lepo pozdravljen. Andrej, predno gremo k debati, predno gremo k intervjuju, predlagam, da pogledamo en film, v katerem ti poješ Levkup, Levkup, uboga gmajna. Dobrodošli nazaj. Gospod Šiško, povejte mi, se ta spot je po svoje zabav, no, 220 sekund je dolg celega, smo ga odvrteli. Povejte mi, zakaj ste vi to posneli? Ja, ta spot je bil posnet v začetku leta 2017 in to v okviru pustnih noči takratnih. Aha. In je tudi bil potem naslovom Pustne noči je Kramola objavljen znotraj resničnostnega šova Resnična resničnost. Sem takrat ni bilo tega znaka Štajerska varda gor, zgleda, da je ta varianta novejšega. Ja, mi ga nismo dali gor, ne? Ja, ne vem, jaz tudi ne. Tudi jaz nisem dobil, ne. Tudi jaz to prvič vidim. Mi smo ga sneli za YouTube-a, ne? Ja. Ja, ampak tem znakom od Štajerske varde ga jaz prvič vidim, ne, danes tukaj. Tako da nisem imel nič z njim. Ampak izvirni spot je iz leta 2017, meseca februarja, če se ne motim, torej svečana po slovensko. In v okviru pušnih noči je to bilo objavljeno. A pa to ni neko politično sporočilo, kako?
Pa seveda je tudi na nek način politično sporočilo, vsaj zadnja kitica govori o tem, da politika na Slovenskem pakira, ne, in da bo jo sodil narod. Ampak moram pri tem povedati... Posnel ste ga pa kje na piramidi Kalvariji, kje bil? Na piramidi bil posnet, ampak s tem je zelo, zelo zanimivo, je ta spot, namreč jaz sem bil zaradi tega spota v priporu, zaradi tega, ker so trije sodniki okrožnega sodišča v Mariboru, Dežman, Srednik in pa Grmovšek, vztrajno ponavljali, da jaz v tem spotu prepevam, kako mora teči kri. Ker v izvirno besedilo, ne, od Mileta Klopčiča dejansko je, ne, če, naj, torej, če vi, naj teče vino, naj še teče kri. Ne, ja, to vsi poznamo. Ja. Ja, ampak tega jaz ne pojem. Ne. In oni so trdili, da jaz to pojem, ne samo da pojem, da vehementno to prepevam in da je to dokaz, da jaz ščuvam k prelivanju krvi. Ne. Pa to jaz ne razumem. A to pesem je sicer pripovedano peta, kako? Se smešno, ne, jaz vem, da so to pesem, sicer ne v tej verziji, ta je malo bolj rock-punk, no, ampak meni je tako všeč, no. Jaz sem profesional v tem stilu, ker mi je to pač blizu. To smo se v osnovni žoli vsi učili na pamet, to pesem, ne, pa smo mogli znati, reklamirati in tako dalje. Ne. Res je, in tudi na... Mislim, tudi za to verzijo, od najše teče kri in tako dalje. Res je, in na državnih proslavah je bila takšna pesem že tudi predstavljena, torej tistim, ki so se odreleževali državnih proslav in tudi slovenskemu političnemu vodstvu, državnemu. Takrat ni bilo to sporno, ampak sporno je bilo, ker to jaz pojem, ne? To je, je to. Pa vaša odvetnica Lucija Vsaj Šikovec mi je rekla, da je ta pesem tudi sestavni del nekega obremenjenega gradiva strani tožilstva, to drži? Ja, ja, to bi naj bilo, to bi bilo eno izmed dokazov, da sem jaz ščuval in pozival k nasilnemu strmoglavljenju najvišjih državnih organov, čeprav nobenega ne omenjam. Ne? Zdaj, če je zdaj sodišče videlo še to verzijo, ker je še znak Štajerske barde, bo mogoče celo še hujša kako, ne? Jaz moram iskreno povedati, da meni je to smešno, ne? Če bi nekdo... Mi imamo en tak rek oziroma pregovor v Sloveniji, ne? Ja. Slovenci, kdor poje zlo, ne misli. Ne? Ja. Mislim, da bi mogli kar pri tem ostati in bi bilo vse vredo, ne? Ampak ljudje, ki očitno so paranoični, ki iščejo neke sovražnike tam, kjer jih ni, se potem bojijo vsega, česar nima pod nadzorom in jaz mislim, da je to razlog, zakaj je bilo to zdaj to sporno sploh, ne. Vi ste spomnili, vi ste bili gosti oddaje 4. septembra, ne, ja, lani, Ljuš, kolega Ljuš Petnač je vodil, dva dni kasneje so vas pa priprli, ne. Drži. Še drži, ja, ampak ja. Ljuš mi je takrat rekel, se spomnim, da se je čudo, da vas že niso svet oddaje priprli, ne, ker koliko mi je, tudi vaša odvetnica povedala kasneje, je bila tudi tista oddaja sestavni del nekih domnevnih dokazov zoper vas, ne. Tudi da ste vaša... mogli tudi na obrnavi gledati, kako. Res je, tudi ja. Vaša oddaja. Kaj so vam tudi... pa učitelj znotraj te oddaje, ali kar celo? Je celo oddaje smo mi gledali, ne. Sicer jaz, meni ni bilo potrebno te oddaje gledati, ker je tako poznamo, ampak mi smo pač med sodnim procesom, bom rekel tako, mi smo imeli v glavnem, jaz sem se šalo, pa sem nekaj imamo matinejo, ne, jutranjo matinejo in smo gledali filme, v kateri sem jaz pač govoril ali pa pel ali pa karkoli počel, ne. Ja. In eden izmed teh je bil tudi ta oddaja Faktor, smo celotno oddaja Faktor pogledali, ne, ker je to pač predlagalo državni tožilec. Ampak državni tožilec zvedi s to oddajo ni povedal nič. Aha, sam gledal ste jo in gledali to. Ja, to je to. Ja, ne vem, to je za njega je očitno to dokaz, da sem jaz nekoga ščuval in pozival k ne vem čemu. Pojma nimam. Zanimivo. Zdaj, prišli ste ven pred 6 dnevi, ne? Ja. Pa predno gremo zdaj k temu vašemu primeru, pa predno gremo k vašim načrtom, ker gotovo imate kakšne načrte za naprej, ne? Ja. Me zanima, no, kako je bilo v priporu? Kako ste vi preživeli? Zdaj, bili ste v priporu 7 mesecev približno, ne? Ja, kakšnih 10 dni manj. Ja, to je izjemno dolga doba, ne? Načeloma, ne? Bom rekel tako, je dolga doba, ampak so v priporih tudi ljudje, ki so priporniki, torej, ki so še bistveno dalje v priporu. Recimo, bom kar konkretno omenil primer Alena Cveka iz Celja, ki je v priporu že leto pa 3 mesece, ne? In čaka na sojenje za prazen nič, ne? Ker v priporu so dejanski ljudje, ki so upravičeni v priporu, pa mislim, da so tudi ljudje, tako kot jaz, pa recimo ta Cvek, ki sem ga ravno kar omenil, ki so popolnoma neupravičeni v priporu, ampak ko se enkrat tam, si številka, nisi nič. Ne? Zdaj, malo ste shujšali, ne? To sem takoj videl. Ne? Ja, ampak to ni razlog tega, da sem bil v priporu, to je razlog tega, da sem se sam za to odločil, sem prvič manj jedel in dosti več telovado. In posledica tega je nekje, da sem približno 1 kilo na mesec shujšal, kar jaz mislim čisto vredno. No, ampak kako je zdaj, kako ste preživeli, vas je utrdilo, ta pripor, vas je bilo strah, ste bili pred kakšnim zlomom, mogoče kdaj? Kakšni so bili občutki? Zdaj, okoliči, a pa tako, recimo, pogoji, v kakšnih pogojih ste živeli, no? Ja, to je, bom rekel takoj, no, zanimivo. V Mariboru je to bilo, ja, ne? Ja, to v Mariboru, zanimivo je to, da jaz sem bil že leta 92, 93, malo manj kot 6 mesecev v priporu, v tej
bom rekel, isti sobi, čeprav je nekoliko spremenjena in je malo boljša. Kot takrat smo bili trije v eni sobi, ne? Tej isti sobi. Zdaj pa ste bili sami. 45. Zdaj sem bil pa sam v tej sobi. A to je bil kakšen privilegij posebej? Ali? Ne, ni to nek privilegij. Je nekaj sob, ki so, kateri so sami, je pa tudi nekaj skupinskih, ki so po dva, trije noter. Ne? To tako je, za odvisnost, zakaj se oni odločijo, to se odločijo pač ti, ki upravljajo zapor, pazniki in ostale službe in potem oni pač neko sobo dodelijo zajedno. Podlagi česa, to jaz nisem tisti, ki bi to vem, vam znal kaj dost povedati. Ne. Koliko je to velika soba? Kako to zgleda? To je nekje ene 4 metre krat 2 metra pa pol, tak približno cena. Ne. In v tej sobi noter še ena manjša soba, zdaj, ki je obzidana, kjer je stranična školjka, umivalnik, ogledalo, tega prej ni bilo, prej bila samo zavesa. In so bili trije noter. Ne. Zdaj je bistveno boljše. Ne. In to je to. In miza in stol. So 4x2, vključno z posteljo, vključno z WC-jem in tako ja, dalje. Ja, 2 pa polnike. Ja, vključno z posteljo, vključno z straniščem in tem uvivalnikom in gledalom in pa mizo. Ne, a bi lahko pobegnili, koliko so oni v Kopru? Tako kot so pobegnili v Kopru, v Mariboru ni možno pobegniti. To je nemogoče, ker so v Mariboru tako rešetke kot tudi mreža, še dodatno. Prav tako so v Mariboru redno pregledovali okna in te rešetke in mreže. Po tistem, ko sta ta dva pobegnila v Kopru, pa so še bolj zaostrili to pregledovanje in to dvomim, da bi na ta način se dalo pobegniti. Kakšni pa je živ, to pa v zvezi s tem pobegom bom pa rekel tak, ne. Če nekdo želi pobegniti, ima namen, da bo pobegnil, bo sigurno pobegnil, pa spodni važno, kje. Na kak način ne bom govoril, ampak je možno. In ni tudi ga, v Mariboru. Ni ga zapora nikjer, da ne moreš pobegniti, če se za to odločiš. Kakšen je pa režim noter? Mislim, kakšen režim ste imeli vi? Rekel bom tako, v bistvu imaš stik samo s pazniki, ki so bili zelo korektni, nimam nekih posebnih pripomb na njihovo delo, pač profesionalni, nobenih težav ni bilo z njimi. In pa z tistim delom pripornikov, s katerimi se srečuješ na skupinskih izhodih, ker 21 ur pa pol si v priporu v tisti sobi, medtem ko 2 uri imaš pa vsak dan z prehoda po zaporniškem dvorišču, ograjenem, in pa 1 uro in pol je še možno na obisk fitnesa. Zelo starega, ampak pač dobro, se da nekaj telovaditi. Ja. Povejte mi, a je nevarno, tako kot vidimo v filmih, kakšno odnos so imeli do vas recimo ostali priporniki pa pazniki, na primer? Jaz se ne morem glede odnosa res čisto nič pritoževati. Bom rekel, da je v tem priporu in zaporu sem jaz zelo dobro počutil, ker so se tudi večina teh pripornikov in zapornikov je nekako, ne vem, so jih zanimale knjige, mislim, da je več kot 10 mojih knjig Resnice zmaga v mariborskem zaporu, krožijo med zaporniki in priporniki. Celo majice so nekateri nosili free shish z mojo sliko. Tako glede tega sploh nobenih težav ni bilo. Jaz sem sicer drugače dokaj komunikativen, nisem imel nikakršnih težav. Zdaj, vi se verjetno maste za političnega zapornika, ste se imeli verjetno predvideval, ne? Ja, absolutno, jaz sem o tem sploh ni nobenega dvoma, ker tudi dejanje, ki so mi učitali. Ali ste imeli občutek, da imate tudi takšen status potem, recimo? Zdaj ne vem, kaj bi to pomenilo, status, ne? Ja, kaj pa vem, recimo mogoče kakšen majhen privilegij več, kakorkoli, ne vem, ali pa manj. Ne bi rekel niti eno, niti drugo, jaz mislim, da je bilo vse korektno, profesionalno, tako da ni tu nekih posebnosti. Mislim, da tudi ne delijo pripornike, ne vem, na kriminalni del ali politični, ali ne vem, kakšnikoli dvomim. A pazniki so pa Mariborčani, kako? Pazniki so z nekaj z Mariborne okolice, še več se mi zdi, da bolj pretežno z ptujskega dela, okolice Ptuja. No, skratka, med Ptujem, Mariborem, ta rajon. Pa rekli ste mi, da ste prebrali 48 knjig, to drži? 48 knjig sem prebral. Jaz sem jih prebral v prvem mesecu in pol. Aha, a ja, samo v enem mesecu, kako? V enem mesecu in pol sem prebral 48 knjig. Ja, dobro, to se zelo pravi knjigo na dan, ne? Ja, jaz zelo hitro berem. To je prvo. Drugo, kar je tisti mesec dni, sploh nisem imel televizije, prvi mesec, ker to je postopek, ne, da prideš do tega. Dobiš televizijo in tako dalje. In takrat si tisti sobi, nimaš kaj početi, ne? Kaj boš zdaj drugo delo, ko v bistvu knjige so edina stvar, ki so dostopne, ne? Je zaporniška knjižnica, neke knjige sem se naročil tudi iz knjižnic, iz drugih mariborskih knjižnic, so mi jih od doma prinesli.
Tako da sem vsaj nekaj lahko delal, ker če ne, pa je res težava malo, ne, 21 ur pa pol, ne vem, gledati strop pa steno, to ni najbolj zabavno. Ne. Do vas je pa kaj obiskoval, razen predvidevam odvetnika, odvezamo odvetnice? Je obiskovali so me sorodniki. Pa podpredsednica gibanja verjetno, ne? Tako je tudi nekaj članov naše stranke Zedina Slovenija je dobilo dovolilnico, s tem, da so bili večina med njimi morali, najprej so bili zaslišani. Imel pa sem tudi duhovno skrbo, ker sam nisem pripadnik krščanske vere, sem pripadnik staroverskih boganov, rodnoverske skupnosti, ja, to je predkrščanska skupnost, ne, in so mi omogočili to, tada, glede tega so bili tudi popolnoma korektni. Skratka, vidim, da nimate slabe izkušnje, ne? Če pa razumem, koliko je pač to možno govoriti o dobrih izkušnjah, ne? Jaz mislim, da je potrebno v takih primerih iskati tisto, kar je najbolj pozitivno, se tudi psihološko, psihično se pripraviti na to, in potem ne moreš imeti težav, se pravi, absolutno pa, da ni to nekaj prijetnega, da ne bo nekdo mislil, da se jaz tako živo, da ni hotel, nikako ne. Moramo iti na oglase, pa se pa vrnemo k vašemu primeru, pa k vašim načrtom. Zdaj, gledalke, spoštovali gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Faktor, pogovarjamo se z gospodom Andrejem Šiškom. Gospod Šiško, zdaj, prišli ste z zapora, malo smo opisala, več časa smo pravila, da smo opisala malo te razmere, v kateri ste živeli, ampak kar je fajn, ker ste bili tam 7 mesecev, pa ljudje si tudi natančno tega ne predstavljajo. Skratka, vi ste zdaj zunaj, obsojeni ste na 8 mesecev zapora, ampak predno greva točno na vas, kaj me zanima še nekaj, kakšen status ima zdaj ta štajerska varda? Glede na to, da ste vi obsojeni, ali je zdaj to razglašeno za nelegalno organizacijo ali karkoli? Kaj je zdaj, kakšen je ta status? Je, zanimivo je to, ne, da je, sicer nimam še pisne sodbe, tega še nisem dobil, ampak v izreku same sodbe je gospa sodnica dejala, da je bila štajerska varda ustanovljena. Okay. Se pravi, sodišče jo je priznalo. Kako? Jo je očitno priznalo, ja. In, izjavila je tudi, da je bila ustanovljena dežela Štajerska. Zdaj to so izjave sodišča. A je to, kaj je brala, to kratko obrazložitev sodbe. Kako? Ja. Se pravi, po besedah sodišča je oboje ustanovljeno. Ampak ni prepovedano, kaj? To zdaj jaz ne razumem. Tega pa nisem rekel. Dežela Štajerska je ustanovljena, ampak... Zdaj tudi jaz ne razumem, ampak te zadeve se ne da razumeti, ker se celotne obtožnice sploh ne da razumeti, ker je absurdna. Ne? Ampak zdaj, gledajte, vi ste dobili 8 mesecev zapora, no, da zdaj skočimo zdaj na to kazen. Ne? In nasilno ščuvanje, kaj je rušenje, Bom konkretno povedal, jaz mislim, da je to potrebno, ker je tako, ne cele obtožnice, ne. No, cele ne mora prebrati, jaka je verjetno predolga. To bistvo, ne. Okay. Jaz bi ne v času od 11.1.2017 do 5.9.2018 v Mariboru, Lesičnem, Apačah in Metliki, zato da bi ogrozil ustavno ureditev Republike Slovenije, pozival in ščuval k spremembi ustavne ureditve, k strmoglavljanju njenih najvišjih državnih organov in torej k neposredni storitvi dejanja oboroženega upora iz prvega odstavka 355. člena kazenskega zakonika. To pa bi naj naredil tako, da bi v večjih posnetkih, da bi objavil več posnetkov na straneh Facebook profila z imenom Slovenka TV, pa spletni strani YouTube ter drugih dostopnih spletnih straneh, kjer naj bi preprečeval javnost, da je Slovenija resno ogrožena, vlado pa skupaj s policijo in obrambnimi silami predstavlja kot nesposobno zagotoviti varnost na območju Republike Slovenije in pozival k oblikovanju nezakonitih oblik oboroženih sil v obliki deželnih vard, potem pa še grozil nekdanjemu predsedniku vlade Miru Cerarju, dne 24.6. v kraju Lesično ustanovil deželo Štajersko, zatem pa še 1.9. v Apačah organiziral postroj najmanj 50 pripadnikov oborožene skupine z imenom Štajerska varda. To je zato v osnovi, ampak, malo skrajšano. Ja, Točiško, povedajte mi, kaj ste vi nameravali s to Štajersko vardo, recimo s temi 52 ljudmi? Nič nismo mi nameravali z njimi, mi smo nameravali pokazati prebivalcem Republike Slovenije, da imamo v skladu z prvič ustavo Republike Slovenije, potem z
splošno deklaracijo človekovih pravic, ki jo je sprejela Organizacija združenih narodov na podlagi deklaracije o pravicah človeka in državljana že iz leta 1789 in pa na podlagi slovenske stare pravde, to je tista stara pravda, ki so bile prve tiskane slovenske besede še pred Primožem Trubarjem 1515. Leta v letaku, da imamo na podlagi vsega tega pravico, da se zberemo in organiziramo, koliko ocenjujemo, da potrebujemo obrambo naše države, naših držav, naših meja. In to pravico imamo in nam je nihče... Razumem, pa kaj bi upal naslednji kojak potem? Jaz sem povedal, kaj, preden so me zaprli, sem povedal že kaj, pa ko so me potem spustili za dva dni, sem ponovno povedal kaj, da želim se sestati z pristojnimi, torej z predsednikom vlade, ampak takrat je bil samo mandatar, še ni še bilo ministrov, niti za obrambo, niti za notranje zadeve. Ja, bili so bivši, ne? Mislim, pač zdaj bivši, takrat so bivši. Tisti niso imeli več funkcije, so bili v odstopu in z njimi je bilo nesmiselno. Niso mogli novih zakonov predlagati, pa nič, ne? Je bilo treba počakati na to novo vlado in zato smo zbrali ta vmesni čas, ko v bistvu sploh nismo mogli rušiti vlade, ker sploh bilo ni, ne? Se to je absurdno, vse skupaj, kar učita državno tožilstvo. Ampak zdaj, kako pa gledate vi, tam je bilo pa teh posmehov, pa tako dalje, gledate tisto vašo ekipo, ker so imeli neke trebuhe, ne, pa vse te stvari, kako pa na to gledate? Jaz mislim, se mi zdi popolnoma nepomembno, kdo ima trebuh, kdo nima trebuha, jaz mislim, da je važno predvsem srce, pa možgani, to dvoje. Če je to dvoje prisotno, je vse ostalo nepomembno. Zakaj gre sploh, gledajte, gre za to? Pa se vam zdi, da ste imeli, recimo, ne vem, jaz sem pač Mariborčan, no, nekaj dni na teden sem v Mariboru, nekaj dni na teden sem v Ljubljani, ampak pogovarjam z Mariborčanom tudi v tej štajerski vardi, ampak niste imeli neke blazno velike podpore med Mariborčani, ne? Eni so to bolj cinično in malo, so se malo nasmihali in tako dalje, ampak da bi bilo kakšna frenetična podpora, te pa nisem jaz zasledil. Jaz mislim, da smo imeli kar močno podporo, ne samo med Mariborčanjem, ampak nasplošno na Štajerskem je pa drug problem, ko so mene prvič zaprli, še ne toliko, ko so me pa drugič, ne, so se pa ljudje ustrašili. In to pa je imelo vpliv na potem reakcije naprej in pa seveda propaganda, za katero pa jaz trdim, da je ščuvanje in pozivanje, ampak oblasti in medijev, tistih medijev, režimskih medijev, absolutno ščuvanje in pozivanje k rušenju ustavne ureditve, ker ti ljudje pa res rušijo ustavno ureditev. Mi imamo po Ustavi Republike Slovenije v tretjem členu jasno glasno zapisano vladavina ljudstva. Ne, ni res. Tudi izvoljeni lahko rušijo vladavino ljudstva. Če sploh ljudstva ne posluša, to je rušitev ustavne ureditve. Oni pravijo, da sem jaz želel nasilno strmoglaviti ustavno ureditev. Ja, in kaj bi ne predlagal? Ker so imeli pač tide vaši fanti, so imeli orožje nekaj. To ni nobena rušitev ustave. Kaj ima to z ustavo veze? To ni rušitev ustave. Rušitev ustave je bila, mi jaz mogel predlagati in povedati, da želimo neko drugo ustavno ureditev. To se pravi, vi se niste urili pripravljati za to, da boste napadli neko policijsko postajo, mariborsko občino ali kakorkoli? Pa prvič, mi se sploh nismo urili. Drugič, mi nismo imeli tega za to, da bomo kogarkoli napadli. Jaz sem povedal, kaj je namen. To je bila obrambna skupina, obrambna organizacija prostovoljcev. Z namenom pomagati policiji in vojski, in to sem v govoru jasno povedal, braniti slovenske meje, zato ker so preobremenjeni in ne morejo naših mej varovati pred tem navalom migrantov. Potem pa vašo, recimo, zakaj potem vi mislite, da so vas zaprli? Ja, preprosto zaradi tega, ker so se nekateri v državnem vodstvu, jaz zdaj absolutno, očitno je zraven Marjan Šarec, tudi med temi nekaterimi... Njega ste tudi uvadili vi, ne, potem, ne? Ja, bom bolj pojasnil, če smem najprej na prvi del odgovora odgovoriti. Lejte, očitno so se nekateri na pomembnih položajih v Sloveniji, pa to ne samo političnih, tudi nekaterih drugih, ustrašili. Zakaj je treba vprašati? Da so bili tudi pod nekim diplomatskim pritiskom iz tujine. To se je govorili, se je slišal. Jaz tega ne vem, ampak če so bili pod pritiskom iz tujine, potem samo to dokazuje, da to niso nobeni državniki in da mi nismo suverena država. To je nespremljivo. Če kaj takega je bilo, jaz se za to ne vem, je to nespremljivo. Nobena tujina ne more... To je tudi protiostavno. Mi smo suverena država, po Ustavi Republike Slovenije. Kaj so se ti politiki odločili po vaše? Oni so se odločili, da je treba mene umakniti, dati na hladno, kot oni temu rečejo, zato, da ne bom ponavljal teh stvari, ker so se očitno ustrašili, da bo se njim kaj zgodilo, ampak to ni bilo nič, sploh ni bilo usmerjeno proti njim. Zdaj sem povedal, zakaj je bilo to. Zaradi varovanja slovenskih državnih meja, konkretno Štajerska varda v tistem delu, ki pač se meja države Republike Slovenije pokriva za zgodovinsko državno meja. Zato ste tudi šli v Apače, oziroma ne vem, zakaj ste šli v Apače, zakaj niste bili recimo... V Apače smo šli za enega preprostega razloga, ker je tam ena super jasa, ker je tam en gospod doma, ki je lastnik te jase in nam je dal to na razpolago. Aha, mislim, na zasednem zemljišču potem. Na zasednem zemljišču smo mi bili, ne.
In pa, no, vse to je pa najbolj zanimivo. Mi smo šli v stran od Ljubljane, ne? Se pravi, mi smo šli še 40 km bolj vzhodno od Ljubljane in kaj bi mi narušili tam v tistem gozdu? Koga? Koga? Vse tam nismo nobenega prič rušili, nobenega nismo imeli namena strmoglavi. To je absurdno. Ne? In niti v nobene moje besede ni bilo, v kateri bi jaz pozival k čemu takemu. Moram pa povedati naslednje, da je pa policija, ampak ne tista policija, ki je bila pri meni. Drugi policisti so pri zasliševanju ljudi potem širšem, so naredili kar nekaj konstruktov in so si določeni ljudi celo zmislili, da bi naj bili prisotni na tem postroju in da bi jaz naj tem ljudem na postroju govoril, da je treba strmoglaviti vlado pa ne vem koga. To ni res in tudi priče se potem dokazali. A je to pričal proti vam? Ne, ne. Ni. Vse to tudi je zelo zanimivo. Ne? Glejte, 30 prič je zahtevalo državno tožilstvo. Njihove priče, predlagali si. Državno tožilstvo je predlagalo te ljudi za priče. Ko je bilo konec preiskovalnega postopka in so te priče bile vse zaslišane, niso imeli ni česar. Takrat je isti tožilec, ki je predlagal te priče, rekel, da te priče niso pomembne, ker te priče mene poznajo. Ampak kdje sem jih jaz predlagal, on jih je predlagal. Kakšno je to, mislim, ne vem, to ni razumno, niti približno. Ne? In tožilstvo, ki dela na tak način, ne vem, se v bistvu dela norca iz nas državljano, predvsem pa iz davkoplačevalcev, ker je plačano s tem denarjem davkoplačevalcev in ne zna narediti nič, se pa spreneveda. In to ne vem, ti ljudje bi morali zgubiti službo na tožilstvo, ker to je neprimerno. Kaj bo, kaj, zdaj pač sodbo imate, oziroma nimate še, zdaj pričakujete, verjetno tudi še mogoče natančno ne možete vedeti, ampak na čem bo temeljila zdaj vaša pritožba? Naša pritožba bo temeljila na dejstvih. Ta sodba ne temelji na nobenih dejstvih, temelji na konstruktu, temelji na nekih imaginarnih domišljijah, in nima niti enega bistvenega dejstva, ki bi ga moralo imeti. No, zdaj se raz to govorim, ampak še spoh videl nisem. Ja, zume, govorim ja, na podlagi tega razglasa. Pamet govoriva, ja. Na podlagi tega, kar je bilo povedano na samem sodišču. Na podlagi tega to govorim. Morda bo sami tožbi kaj drugi, ampak jaz vem, da ne more to biti, ker jaz nisem pozival nikoli k temu. In tega ni. Ker tega ni in tudi v sodbi ne more biti. Ne. To so konstrukti. A ni malo nenavadno, da so vam prisodili 8 mesecev kazni, to je prašeno toliko, ne, oziroma malo čez, ne, kot se bi videl slej priporo. Tako da bi šli upravičevati pač vaš pripor. Ne? Je se to po mojem točno zaradi tega bilo narejeno. Ne? Čeprav morate pa z eno stvar vedeti. Jaz, ko jaz to govorim, jaz se tudi zavedam, da mi lahko kazen dvignem. Ampak to je popolnoma nepomembno, mene to ne zanima. Jaz... Pa če boste obsojeni na 8 mesecev, mislim, da ne morete več kandidirati za politične funkcije. Drži, ne? Ne vem, da bi bilo to tako. Nisem prepričan. A ni to nad 6 mesecev kazen, da ti potem pač... Če je bil ta zakon spremenjen, ne vem, nazadnje, ko se jaz spomnim, še ni bilo tega. So bile neke pobude v to smer, ampak ni bil zakon sprejet, koliko jaz vem. Takrat, ko je bil Janša v zaporu, so nekaj v tej smeri se dogovarjali, ampak ne bi rekel, da je bilo sprejeto. Poglejte, jaz se v končni fazi tudi, če je to sprejeto, jaz ne potrebujem. Meni ni funkcija. Eno pri Kanglu je bilo rečeno, da ga treba pač obsojiti na več kot 6 mesecev, da ne bo spet kandidiral za župana, ne? Bom pa kandidiral za nekaj drugega, ne, z principa. Ne, govorimo o Kanglerju, govorimo o Kanglerju, ne. Ja, njemu je bilo takrat rečeno, da ga sodnik je pač dal izjavo, da ga treba obsoditi za več kot 6 mesecev, sicer bo šel znova v politiko in kandidiral za župana, ne. Jaz sicer se ne nameravamo ocenjevati zadeve Kanglerja, ampak bom rekel naslednje, če je sodnik takega izjave, kot ste zdaj vi rekli, ta sodnik ne sme biti nikoli sodnik. Ker ne more noben sodnik nekoga obsoditi za to, da več se ne bo mogel ukvarjati s politiko. To ni naloga sodišča, pa sodnikov. Mislim, to je za umobolnico, oprostite, no, res. Kako pa zdaj hodite po Mariboru 5-6 dni, ne? A se čujete z ljudmi, kaj vam rečejo? Jaz vam lahko povem, da jaz imam zelo pozitivne odzive. Mislim, mene na ulici ljudje vstavljajo, mi dajo roko, mi spodbujajo, mi čestitajo, pravijo, da naj vztrajam pri tem, da me oni podpirajo, slikati se moram nenehno z nekom, se moram slikati. Ja, selfie in to, ja. Ja, se mi je zgodilo recimo, da je pristopila k meni neka gospa, mlajša, z otrokom en mesec dni starim, je rekla, če sem se pripravljen slikati z njim v naročju, da je to bodoči vart. In da bo ona dala to svojemu možu, ker bo on presenečen in ponosen na to. Jaz sem ga pol se slikal z njim. Zdaj, moram to ekstra izjaviti. Ne? Nič od tega ne pomeni ščuvanja ali pozivanja k čemerkoli, še najmanj pa k nasilnemu rušenju ustave ali nasilnemu strmoglavljenju kogarkoli od državnega vrha Republike Slovenije. Ampak to moram povedati za to, ker drugače se lahko zgodi, da bo ta oddaja današnja spet kronski dokaz. Spet v tem pritožbenem postopku. Ja. Gospod Čiško, ampak zdaj kazensko ste ovadili predsednika vlade, ne? Zakaj? Ja, nisem ga ovadil, jaz ovadila ga je sopredsednica Gibanja za jedinjenje Slovenije, Ani Vidar. Vaša sodila ja, pretrsta, veste, zakaj? Ja. Zaradi tega, ker je on bil prvi, no, tako moram povedati. Mene najprej državno tožilstvo in policija sta me preiskovali zaradi kaznjega dejanja nedovoljene posesti orožja. Torej, čisto drugi člen.
Dokler se ni javno oglasil takratni mandatar, to je že bil, ni pa še imel vlade, Marjan Šarec. Tweet je dal, ne? Ja. In tudi za medije dal izjavo, da je to, kar smo mi naredili v Janhovi, protiustavno delovanje in oziroma rušitev ustave in da je treba to najostreje sankcionirati. In potem se je sprožil glas, ne, kako? Tako. Ja. In potem so mene, sicer moram to povedati, mene so spustili po dveh dneh policijskega pridržanja in po dveh dneh pripora v mariborskem zaporu. Zakaj? Ker je preiskovalni sodnik dr. Žirovnik ocenil, da ni nikakršnih znakov, da bi jaz sploh to dejanje storil. In ker ni znakov, da bi ga storil, tudi ne more biti nobenih razlogov za pripor in niti za ponovitevno nevarnost in so me zaradi tega spustili. Do tega je on prišel na podlagi enakih, narekovajih, dokazov. Celo obratno. Zdaj je dve tretjini tega sta še celo odpadli. Ne, jaz sem pa obsojen. To je še bolj absurdno. In še bolj absurdno je to, da je celo vrhovna državna tožilka takrat izdala mnenje, da ni znakov kaznivega dejanja. Ja, ampak, in sodišče, ne, in nekaj sodnikov imate zdaj na piki, ne? Jaz nimam nobenega sodnika na piki, jaz sam trdim, figurativno rečeno, ja. Ja, mislim, sodnik... Tožite jih, ne? Glejte, te sodnike, ki so, to je ta senat sodnikov, ki je odločal, isti senat treh sodnikov je odločal o preiskavi, o obtožnici in o priporu. Vse, vedno tri isti sodniki. In ti trije sodniki so noter v te sklepe takšne neumnosti pisali, ne, da dejansko nihče izmed teh treh sodnikov sploh nikoli življenja ne bi smel biti sodnik. Ta magister, oziroma pardon, se uporečujem zdaj, profesor dr. Zlatko Dežman, on je meni podaljševal pripor že leta 92. 93. leta je višje sodišče to razveljavljeno, njegove podaljševanje v nedogled in ta človek ne zna nič drugega podaljševati pripore. To dela serijsko, po tekočem traku. Večina pripornikov je on sodeloval pri tem in vsi imamo enako ponovitevno nevarnost. Ampak kakšno ponovitevno nevarnost? Če jaz sploh ničesar nisem naredil, kaj bom ponovil? Nekaj česar nisem naredil, še nekaj. Ti ljudje so mene vnaprej obsodili. Vi razumete to? To je kršitev ustave. Jaz bi moral veljati, dokler nisem pravnomočno obsojen za nedolžnega. Ampak kako bom veljal za nedolžnega, če trdi senat sodnikov, da bom jaz dejanje ponovil, še preden sem bil sploh obsojen? To je absurdno. In nemogoče je, da laži pišejo. Pisali ste popolne laži. Zdaj te sodnike preganjate na sodišču, kako, ne? Ja, jaz sem najprej kazensko ovadil. Ja. Tri sodnike tega senata, tri sodnike višjega sodišča in pa predsednico okrožnega sodišča v Mariboru, gospod Alenko Zadravec. Sedem sodnikov. Zadeva je bila na mariborskem okrožnem državnem tožilstvu in je bila odstopljena v Celje. V Celju so to obravnavali in tista državna tožilka se nekako ni odločila za pregon, ampak mi je dala pravni napotek, da naj to sam naredim. Zdaj imate sami preganjati, ja. In vsem jih, jaz sem napisal, moral sem napisati obtožnico zoper njih, oziroma obtožni predlog, ki sem ga napisal in sem ga poslal tja, kamor sem bil napoten preko te državne tožilke iz Celja. In je ravno danes sem dobil sklep, lahko ga pokažem. Ja, hitro pokažite, ker imamo še pa sekund. Ja. To je sklep Vrhovnega sodišča, ki je zadevo dodelilo v obravnavo okrajnemu sodišču v Krškem, da pač ne bi bilo v Mariboru. Mova te točki prekint, se vedemo po glasih, ker boste povedali, kakšne politične načrte še imate. Dobrodošli nazaj, gospod Šiško, kot zaključna misel, kakšni so zdaj vaši ti osebni in pa politični načrti? Ja, dejansko je načrt Gibanja Zjedinjena Slovenija takšen, da moramo iti med ljudi, nikako z namenom ščuvanja ali pozivanja k čemorkoli, pač pa z namenom ozaveščanja ljudi, da jim razložimo, kaj sploh pomeni vladavina ljudstva, zapisana v 3. členu Ustave Republike Slovenije, da jim pojasnimo, da so oni tisti, ki imajo v tej državi oblast in da seveda, če ostanejo doma takrat, ko so volitve, potem oblasti nikoli ne bodo imeli in bodo takrat svojo to pravico izročili nekim drugim ljudem, ki delajo v našem imenu same neumnosti in slabo za ljudi. Da ne bova predolga, a boste kandidirali zdaj na evropskih volitvah? Ja, zbira se podpisi za to na upravnih enotah.
Nekaj malega nam še manjka, tako da tisti, ki nas podpirajo, naj grejo še na te enote, ne nam prispevajo te podpise in bomo nastopili, ampak ne z namenom, da bi mi bili zdaj morali imeti ta denar od teh evroposlancev, mi bomo ta denar namenili od plače za delovanje ja, naše stranke in pa ljudi. Ja, no, če, kolikor bomo, seveda. Čičko, jaz vam želim, hvala, da ste prišli v studio, želim vam veliko uspeha tudi na volitvah, ne, pa seveda pri drugem krogu teh vaših pravosodnih težav. No, to je bil današnji 272. Vojaški, obveščevalni in pa Šiško faktor. Mi pa se vidimo spet jutri v istem času in seveda ne pozabite, ni vse eno, kdo kaj reče.